Mâine. Telefonul, ok. Servus, noc gremu laufat na kašten duajs na tekmo. Prvič letos mislim, da bo zelo dobro obiskana, glede sodeč po štartnih številkah se bo to zbrala vsa tekaška srednja, trela vode. Meni je tule prav lepo, hodim okrog v vseh tekmah, ampak tule v Črno pa okoliške hribe mi je pa vedno fajn prid. Tule sem tudi grd rastl, poznam vse brege v bistvu. Bo pa težka tekma, zelo bo vrečo, polka bo dojst in na tekmi bo kar, bom rekel, bo treba paziti pa z glavo skozi, ker eni se mi zdi, da kar podcenjujejo, sploh glede terenov pa glede ostalih tekm tule v Sloveniji, ko so stotke primerljive, mislim, da bo pa ta kar ena izmed težjih. Pridite čim večjem obisku, čim večjem številu nas pogledati, drugo leto pa, če niste letos prijavljeni, pa drugo leto, da se vidimo na tekmi. Srečno.